Ob povezavi Panteona in spletne trgovine običajno preverimo uspešnost sinhronizacije. V ta namen smo dodali novo formo, ki prikazuje analitiko oziroma informacije o uspešni sinhronizaciji. Prav tako so na njej na voljo informacije o morebitnih napakah. Poglejmo si primer. Ker na naše poslovanje vedno bolj vpliva inflacija, smo v prodaji morali dvigniti cene in želimo, da se nove cene odrazijo tudi v spletni trgovini. Ob zagonu sinhronizacije, za katero poskrbi poslovni proces, se popravijo cene tudi v spletni trgovini. Uporabnik dobi informacijo, katerim identom se je cena popravila, morebitne napake pri sinhronizaciji pa se zapišejo v zavihku napake.